Živjo! V tem video vodiču si bomo ogledali, kako namestiti aplikacijo AnyDesk na naš računalnik. Z aplikacijo AnyDesk lahko nudite oddaljeno pomoč drugemu uporabniku, čeprav ste morda na drugem koncu sveta. V Google vtipkamo AnyDesk in izberemo tole prvo povezavo anydesk.com. Pripelje nas na uradno spletno stran aplikacije, in tukaj kliknemo Download now. Prenesi. Pojavi se novo okno. Tu lahko izberemo še, na katero napravo želimo prenesti aplikacijo. Se pravi na napravo, ki uporablja operacijski sistem Windows, mogoče Android, to je predvsem za pametne telefone, ali kater drugi operacijski sistem. Za računalnike običajno ali pa zelo pogosto izberemo Windows, ali pa Mac OS za tiste, ki so uporabniki Apple-a. Kliknemo še enkrat Download now in začne se prenos. Tukaj med prenosi vidimo, da je aplikacija že prenešena in kliknemo na njo. Da bi zdaj lahko nudili oddaljeno pomoč, potrebujemo samo še številko tistega računalnika ali pametnega telefona, na katerega se želimo povezati. Zato nam mora oseba, na čigar napravo se bomo povezali, sporočiti njegovo številko, ki jo najde tule, v tem okencu. Se pravi, do nje se dokoplje tako po istem postopku, kot smo prišli do nje mi. Ko nam oseba sporoči njegovo številko, jo vtipkamo v tole okence in kliknemo Connect, poveži. Če pomoč potrebujemo mi, bomo osebi, ki se bo povezala na našo napravo, morali sporočiti našo številko, tole. Če bi želeli do aplikacije dostopati preprosteje in hitreje, na primer iz namizja našega računalnika, kliknemo Install AnyDesk on this device. To pomeni, da želimo namestiti aplikacijo AnyDesk na našo napravo. Odpre se nam tole okno. Tole tretjo kljukico Install AnyDesk Printer lahko odznačimo in kliknemo Accept and Install. Tule kliknemo Da in aplikacija je nameščena. Tako. Aplikacija je nameščena in odslej lahko do nje dostopate preko ikone na vašem namizju.